Danes boste spoznali Natašo Meznarič, ki bo med drugim zaupala tudi, kako stopiti iz vloge žrtve, seveda kako najprej sploh prepoznati, da si zataknen v vloge žrtve. Zaupala pa nam bo tudi kakšen del iz svojega življenja, ko je bila zelo na tleh pred tem, da reče, ok, dosti te zemeljske izkušnje, pa do tega, da je vzela življenje resnično v svoje roke in postavila nova pravila igre, ki več kot očitno odlično delujejo. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Dobar dan, hvala lepa. Iz Žalca prihajaš k nam, ljudje te poznajo tudi po tem, da jim prideš obrezati drevje. Tudi ja, urediti okolice. Stik z naravo si vedno imela, ne? Vedno, vedno. Že kot otrok, ogromno smo bili v naravi, ob morju, v gorah, ob rekah, tako da ves čas v bistvu v naravi. Kaj te je v bistvu pripeljalo do tega, da si rekla, ej, dosti imamo vsega, nekako ne bi več? Ja, jaz, ko sem imela 7 let, je mamica umrla in potem se je v bistvu že tu začela ta vloga žrtve, ona Boga je, Boga je, Boga je. In potem je bilo dosti v bistvu doma, oče se ni znajdel v tej vlogi. In sva sestra je bila 12 let stara, sva v bistvu prevzele vlogo vsega, ne, čiščenja, likanja, kuhanja, vse. Tako da nisem imela neke veliko otroštva, bilo je tudi dosti nasilja, potem so se dogajale drugačne zlorabe še. In potem sem imela prvega otroka, se ločila, sama ga vzgajala, drugega se mi je enaka zgodba ponovila, isti vzorec, nasilje v odnosih partnerskih. In v bistvu nisem mogla več. Za vse sem druge krivila, za vse so bili drugi odgovorni, nisem znala o sebe pogledati in pač nisem več mogla in sem nekaj, jaz bom končala življenje. Kaj je bil tisti turning point, tisti trenutek preobrata, ki si rekla, pa se jaz ne rabim iti po tej časovni liniji, mislim, po temu domino efektu, jaz lahko grem čist drugač. Kaj te je v bistvu? Ja, jaz takrat, ko sem bila v bistvu v tej res globoki depresiji, dali so mi diagnozo tudi šizofrenija, bipolarna motnja, vse recimo v psihiatrični bolnišnici, bila sem na antidepresivih, antipsihotikih in vse to, poleg, če pogledaš malo te kontraučinke, vse to tvori v bistvu, kar sem jaz imela. In takrat nisem čutila ne ljubezni do sebe, ne do otrok. Zelo sem se bojevala s seboj, ker mi je bilo res težko v bistvu Neško stuširati, za njo skrbeti in tako naprej. Bila sem res tako žalostna, v nemoči, v obupu, v strahu, brez denarja popolnoma. In v bistvu sta se dva taka dogodka zgodila. Da, ko sem šla k sestri in smo se pogovarjali, jaz jočem skozi in je rekla, da sta me zbudila ta dogodka. Je rekla, jaz te imam dosti ali pa iz te vloge žrtve ven ali pa naredi ta konc. In takrat je meni prvič, jaz sem v vlogi žrtve, kaj sploh to je, sploh nisem vedela. Drugi je pa bil, ko sem se s prijateljico pogovarjala in sem se skozi jokala in je rekla, Nataša, si ti zamisliš lahko, glede na to, da sem tak vizualen tip, da iz tega podna, ko si zdaj, iz te teme, iz tega obupa, prideš na vrh gor, da samo obrneš in se meni ta slika pokaže, kaj ja. In iz tistega joka se jaz začnem smejati in rečem, ja, je mogoče. In prvi koraki so bili v bistvu predavanje od Barbke Špruk in čist nisem se mogla niti sama pelati skozi v joko in verjela sem ni, vera, če ona zmogla, bom zmogla jaz. In sem začela v bistvu delati korake, mečkem po mečkem. Tako da se da. Glede na to, da danes to govoriš brez nekega čustvenega naboja ozadej, mi to komunicira, da si zadevo res čustveno sprocesirala, nisi sam dala pot. Ja, ne, nisem dala. Včasih, ko sem o tem govorila, so še vedno bile solze zraven prisotne, vedno bolečina. Zdaj pa čisto odprto, lahko z vsakim to govorim, zato ker tudi v bistvu na tak način lahko podpiram ljudi in pomagam v bistvu svojo zgodbo. In zato jo tudi delim med vsakega. Bila sem tudi recimo, mi ni neroden povedati, da sem bila kar fejs to alkoholo noter, marihuano kadila, se pravi, to je bil popoln odmik tudi. Ampak ko sem začela na terapije hoditi, pa to raziskovati v bistvu globine sebe, kar spet ni bilo lahko, bom rekla, ampak je pa veliko lažje, ko pa celo življenje to vleč, ta obup in nemoč.
In tudi na terapijah je kričanje, je jokanje, je tresenje, ampak prideš do jasnosti, zakaj si to počel, zakaj se to dogaja v tvojem življenju. In potem, in pri tebi so bile te travme iz otroštva, ki so se začele? V bistvu vse iz otroštva, nekaj tudi iz prejšnjih življenj potegnemo, ne? Drugač pa iz otroštva. Jaz vedno rečem, da je vse izhaja iz otroštva. Tudi tist, ko je imel, bi rekel, idealno otroštvo, perfektno otroštvo, sigurno je nekaj takega bilo, da lahko spremeni. No? Če se bo upal pogledati o sebe, ne? Je pa treba biti pogumen. Ne? Ti si pogledala tudi v svoje vzgojne vzorce. Ja. Kaj si tukaj odkrila? Ja, kar ponavljala sem, pač vzgajaš, ne vede, da vzgajaš. Ne? In zdaj, za Jakoba mi je kar dober uspel, recimo, ne? Kljub temu nezavedanju. Tako da je zelo krasen fant in vse super. Neška pa ima v bistvu ADHD, avtizem, čustveno-vedenske motnje, pa motnje pozornosti. Ne? In tu se zdaj učim. Ne? In kar bi jaz v bistvu, da sem pre sebe prej začutila, pa da mi je bilo najmočnejše, kar sem v bistvu v življenju dojela, je to, da smo vse, za vse odgovorni sami. Ne krivi, ker krivda je en tak sistem, ko te v bistvu potegne še v bolj obsojanje sebe. Ne zmore, spet si v nemoči, je najnižja v bistvu na vibracijski lestvici. Ne? Ampak da si pa rečeš, ok, jaz sem odgovoren, zdaj ne vem, če ta stavek tu paše, ampak to je moj stavek, sem rekla, če sem skreirala sranje, lahko tudi sanje. In zdaj grem proti sanjam. Ne? In tudi, kar se tiče, so izzivi prneški, vse, mama izzive, ni še to tak odnos, ko bi ga jaz želela. Ampak grem proti temu, da bi ga spletle, recimo. Ne? Vem pa, da sem jaz odgovorna, da jo jaz moram razumeti, da je ona samo moje ogledalo, v katerega se jaz gledam, kaj moram spremeniti. Če ona kriči, če ona zapade v izpad, potem vem, da pri meni nekaj ne štima. Ne? Ko si omenila tisto obdobje, ko si recimo jemala en kup enih zdravil pa vsega ostalega, verjetno si bila kar malo zataknjena v tej neki apatični vlogi, a ne? Ja, odrezana od sveta, nič ne čutiš v tem smislu? Ja, čist nič ne čutiš. Ne? Jaz sem sebe v bistvu takrat videla, kot prav pokazali se mi je polno blata in noter v tistem blatu je bila ena mala rastlinca z dvemi listki, zelena. In sem rekla, ok, nisem še čist mrtva, nisem še čist odrekel, dobesedno, ne, zmorem, ampak moram niti iz teh, to ne bi jaz rekla, da so zdravila, glede na to, da smo mi bitja narave, ne more biti nekaj umetno za nas narejeno, ne. Je treba iz narave dobiti zdravilo, ne, ki te res pozdravi, ne. Tako da sem potem v bistvu počas šla iz tega dol, tudi z privolenjem takratne zdravnice v bistvu, ko me je vodila. In sem začela z pomočjo narave. Ja. Se pravi, pomagati. Zdravnica ti je dala zeleno luč? Ja, čist na koncu. Jaz sem že šla prej dol iz vsega, ne? Ampak sem hotela ta postopek v bistvu do konca lepo speljati. In na koncu njo vprašala, če lahko, pa je rekla, da lahko. Da sem dovolj močna, da lahko. Kar mislim, da se zelo redkim zgodi, da dobijo ta žegen, bom rekla, tudi v psihiatrični bolnici, da lahko grejo. Ne? Ampak to je ogromno dela na sebi pod zadi, da sem jaz to zmogla. Ne? Wow, res, vsa čas. Ja, hvala. Jaz se spomnim, ko sem delala z pacijenti na psihiatriji, sem ful začutila to eno finto, sploh pri bipolarnih, a ne? Da si ti, ki si v redu, napišeš pismo, ki ga bereš, ki si v maniji, pa ki si v depresiji, a ne? Ki si zdaj narediš, ne, pismo, ki si v nekem temu stabilnem stanju v tem smislu. Sama si omenila, da ki si bila v tem dreku, ja. Da nisi v bistvu začutila, nisi niti videla, da si žrtev v tem smislu. Ja. Katere besede, če sploh kakšne, bi te lahko zbudile iz tega, da bi si jih zdaj za nazaj rekla ali pa vsem ostalim, ki se počutijo, da so dosti odreko, po domač povedan? Ja, zbudilo me je to, tako sem rekla, sama si odgovorna za svoje življenje, svoje zdravje, svoje ljubezen, svoj izgled. Ampak kako si to res sprejela, ker ponavadi te, ki so v vlogi žrtve, potem ti samo
nazaj dajo, ja, tebi je to lahko, ker ti imaš pa to, pa to, ker ti imaš pa a ne? Se pravi neko upravičevanje. Jaz nisem imela nič. Jaz nisem imela denarja, jaz sem hodila na Karitas, na Rdeč križ, pomagali so mi pri plačevanju položnic, bila sem čist na dnu, vsak dan jokala, 24/7 je bila misel v meni, naredi samomor, ne samo misel, tudi občutek. In potem, tako si rekla, tudi sem si jaz v dnevnik pisala, je bila moja naloga, ne. Ja. In to je bilo skos, obup, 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 ne. Enkrat na mesec je pa mogoče je prišle 2 minutke svetlega, da sem napisala, imam rada svoje otroke. Imam jih rada. Ampak nisem jaz tega čutila, ampak takrat sem čutila, ko sem zapisala. In ko sem šla to brati, sem mislila, le, to sem napisala, da jih imam rada, da bi rada živela. In to me je v bistvu pol spodbudilo. Nisem imela kaj druga. Ali umrem, ali naredim samomor, ali pa začnem na sebi delati. Verjela sem pa v bistvu ene osebi, če je ona zmogla, zmorem tudi jaz. Pol pa pride druga oseba, pa tretja, pa knjiga, pa terapija, pa vse to, ne. Nekje sem prebrala, da vsak človek, ki v bistvu naredi samomor, ki se vrže, whatever, da v zadnji sekundi si vsi premislijo. Misliš, da je... To ne bi vedela, a ne, meni je v bistvu to zbudilo, da ga nisem naredila, ker meni je samo manjko korak kak. In potem sem rekla, jaz to ne morem narediti, mene otroka ne morata gledati tako, da ima to naredim. In sem rekla, ne, jaz sem gledala mamico v bolnici, jaz sem gledala mamico mrtvo, v bistvu tam v tisti krsti. Ne morem ima to narediti, ne morem ima 3 travme dati, ne smem ima dati. In potem sem tudi to samomor obrala, da pač ni tako stanje, ko je drugač, da preidemo v višje dimenzije in tak naprej in kaj se z dušo dogaja, da sem se v tem izobraževala in sem videla, da v bistvu ni to naravna pot, ne. Da boš obstala tudi kot duša tukaj, ne. Ja. Kdo sem jaz, da bom to prekinila? Ne? Dano mi je bilo življenje, najlepšo darilo, kar ga je možno dobiti. In ko ti veš, da lahko iz tega darila narediš, kar želiš, kar hočeš, črpaš neke moč. Tudi takrat, ko jo ni, ko se ti ne zdi, nič nisem spremenil, nič se ne pokaže na boljš, ampak gre na boljš. In dobiš podporo in nauči se v bistvu, da si sam afirmiral, da si sam mantro dobesedno to, da si prišel do tega občutka. In potem začneš druge stvari mantra, tiste, ko si jih želiš in ko te peljajo do zmagovalca oziroma do tvojih žel. Wow. Res si navdihujoča oseba. Hvala. In zanimivo dušno pogodbo imaš, no? Ja. Jaz vedno rečem, Bog je pa meni dal življenje, kdorkoli, pač karkoli, kdo verjame. Tle na zemlji pa res ne vem, če mi kake zemljske izkušnje ni dal, kar se tiče v narekovajih travm. Mm-hmm. Ampak to pol, ko enkrat pogledaš, so največji zakladi, niso več travme. Ne? Ampak to te da pa v pozicijo, kjer lahko dejansko res pomagaš drugim, ker jih lahko razumeš, a ne? Ja. V tem smislu. Ker če ne bi imel te izkušnje, jaz ne morem enemu pomagati, recimo, ne vem, dobro, jaz sem zdaj rekla, sem vse imela. Razumem tistega, ko je v alkoholizmu, razumem tistega, ko recimo kakršnekoli droge jemlje, ko je v depresiji, ko je v paničnih napadih, ko je v strahu, ko je v žalosti, ko je v jokanju, v bistvu, da mu je nekdo umrl, vse to razumem. Ampak tako kot sem rekla, ogromno znanja je to v zadnji. Ne samo znanja, to ni prebrana knjiga, pa bomo pozabili. Vse to vsak dan je treba vaditi, upeljevati v svoje življenje. Iz teorije v prakso. Ja, ja, drugače ni čist nič. Ne. Hvala lepa za vse te besede v naši družbi iz Žalca, Nataša Meznarič. Evo, vam pa, gledalci in gledalke, svetujemo, da mogoče začnete z pisanjem od dnevnika osebne rasti. Zdaj, mogoče vsak teden vam ne bo ratel, vsak dan vam ne bo ratel, zato je pa tole zadeva, ki je namenjena, da opišete enkrat na mesec. Torej, enkrat na mesec počekirate, kje ste s fizičnim telesom, tudi s kilom, pa seveda tudi mentalno in vse ostalo. Dnevnik osebne rasti se imenuje zadeva in je orodje tega meseca, ki smo ga izbrali za vas. Več informacij na klepetobkavi.si, kjer najdete tudi zelo dobro orodje, da se sprehodite po videoknjižnici vseh minulih posnetkov, ki bi vas utegnili zanimati.